Pica z ananasom, da ali ne? To je tema, ki razdvaja že dlje časa. Mnenja pa so različna. Nedavno jo je na svoj jedilnik uvrstil tudi znani neapeljski picopek Gino Sobrillo. To pa je bilo kontroverzno predvsem zato, ker v Neaplju zibelki napolitanske pice ta dodatek velja za smrtni greh. Se pa je na recepturo slano-sladke pice odzval tudi Gordon Ramsay. Pineapple does not belong on a pizza. How many times have to tell you? Kaj pa v slovenski Istri? Odpravili smo se v pizzerijo na Šaredu v Izoli, kjer havajske pice na jedilniku sicer nimajo. O deljenih mnenjih pa? Ja, ananas je res tako, ni lih običajna sestavina, katero bi si zamislil na pici, ne. Ker pica gre bolj osnovne sestavine, kot so pač pelati, mozzarella, tako. Je pa zdaj nova doba, no, in se to kar uporablja. Zanimanje med gosti je po tej vrsti pic veliko, pravijo. Smo pa to preverili tudi na izolskih ulicah. Zadnje čase nas že natakari sprašujejo, da če jo bomo dali v menu, ker jo povpraševanje sprašujejo stranke in si jo tudi želijo. Probal sem, ampak se mi je zdela malo presladka, sploh ananas na pici, pač smo vajeni, sploh ki si jaz, da je bufala in da je mozzarella, pač. Lahko bi pasala, jaz sicer jo še nisem jedel. Mislim, da če bi jo probal, mogoče bi bila tudi všeč. Nisem probal in niti ne nameravam. Ne vem, nekako mi ne paše to skupaj. Zato so nam jo, na našo željo, ekskluzivno pripravili. In o okusu smo se lahko prepričali tudi sami. Ok, prvi poskus. O okusih se res da ne razpravljam, pa vseeno mojih 5 centov. Osebno zagovarjam tradicijo na pici.